Dobro večer. Poslanci Slovenske demokratske stranke so danes v postopek v državni zbor vložili predlog zakona, po katerem bi posamezniki, ki po ukrepih Banke Slovenije ne morejo več najeti stanovanjskega posojila, lahko posojilo najeli z državnim jamstvom. Ob nezmožnosti odplačevanja bi država sprva 3 leta plačevala kredit, nato pa prevzela lastništvo in posamezniku stanovanje oddajala. Konkretne o predlogu SDS s poslancem Zvonetom Černačem. Najprej pa prispevek. Dobro leto dni po nastopu vlade Marjana Šarca so ljudje na področju stanovanske problematike še vedno prepuščeni sami sebi. Ni sprememb stanovanske regulative in ni nobenih ukrepov, ki bi merili na ustvarjanje pogojev za uresničitev ustavne kategorije, ki je zapisana v 74. členu ustave. Ta pa pravi, da mora država zagotavljati možnosti oziroma pogoje, da si lahko vsak zagotovi razmeram primerno stanovanje. V koalicijski pogodbi pred letom dni so bili zapisani neki zelo veliki obeti in zelo veliki načrti o tem, koliko denarja in kakšni vse ukrepi bodo namenjeni stanovanjski politiki in reševanju stanovanjskih vprašanj. Tam, kot veste, je zapisano 0,4% GDP-a ne bi bilo za to namenjeno. To pomeni trenutno okrog 160 milijonov evrov letno. A veste, koliko je tak sredstev v letošnjem proračunu oziroma naslednjem letu? 6 milijonov. No, zadnja formalna zaostritev pogojev Banke Slovenije za dostop do stanovanjskih posojil pa bo še dodatno zaostrila razmere. Najbolj bodo prizadeti predvsem mladi in družine z otroki. V poslanski skupini Slovenske demokratske stranke verjamemo, da je Banka Slovenije ukrepe sprejela v dobri veri z namenom zaščite predvsem kreditojemalcev. Banka Slovenije je namreč neodvisen regulativni organ, ki je sklep v resnici sprejela že 3. septembra. Na svet sta bila vabljena tako finančni minister Andrej Bertoncelj kot predsednik odbora za finance Robert Polajner iz kvote LMŠ. Oba sta bila vabljena na to sejo sveta, dobila sta gradivo, nista bila na tej seji sveta, upravičila sta se, ampak za to, kaj se bo zgodilo čez 2 meseca, se je vedelo že 3. septembra. Tako da se nam zdi neprimeren odziv, neko norčevanje iz ljudi in nedostojno predsednika vlade, namesto da bi se takoj sprejeli vladni ukrepi, ki jih država ima na voljo. Zato zdaj v dobro ljudi ukrepajo v največji opozicijski stranki. V samo nekaj dneh je bil pripravljen predlog zakona o ustanovitvi stanovanske jamstvene scheme, za katero verjamajo, da je lahko praktična in enostavna rešitev. Slednji bi namreč neutraliziral sklep Banke Slovenije. Kreditno nesposobni bi lahko najemali kredite z ročnostjo tudi do 30 let in glavnico do 150 tisoč evrov. Če bi se karkoli zalomilo, pa bi plačevanje kredita za do 36 mesecev v obdobju 5 let prevzela država. Če bi se posamezniku dohodkovno stanje izboljšalo, bi kasneje sam nadaljeval z odplačevanjem posojila. Učinki so enormni. Vsi ti ljudje, ki sedaj ne morejo dostopati do kreditov, z vstopom države v to jamstveno schemo do kreditov lahko dostopajo. Kajti treba se je zavedati, da že prej, predno je bila ta nov sklep Banke Slovenije sprejet, je bilo veliko mladih, pa tudi družin, ki že prej niso bili sposobni vstopati v kreditna razmerja. Treba je vedeti, da mi s tem zakonom tega, kar je Banka Slovenije sprejela, ne odpravljamo. Vendar pa ob teh pogojih, ki so sedaj nastali, ki jih opredeljujemo v odstavku člena, ki sem ga prejle prebral, dajemo pogoje za stanovansko jamstveno schemo. Se pravi, tisto še vedno velja. Ampak zaradi tega, ker bo zadaj država, ker bo država garantirala, bodo lahko kljub temu sklepu prišli do kredita. Če se posamezniku po 3 letih položaj ne bi izboljšal, bi nepremičnino kupila država in jo tej osebi oddajala. V SDS ocenjujejo, da bi bilo takšnih zgolj 10%.
Torej, ideja zakona o stanovanski jamstveni schemi, ki ga je v parlamentarno proceduro vložila Slovenska demokratska stranka, naj bi nekako neutralizirala sklep, ki ga je sprejela Banka Slovenije in račun katerega bi lahko brez stanovanskega kredita ostalo tudi 300 tisoč slovenskih državljanov. Ostaja pa še precej nedorečenih in odprtih vprašanj, ki bi jih lahko reševali s podzakonskimi akti, namreč kako bi kreditojemalec dejansko odplačeval svoj stanovanski kredit, če bi se res kaj zalomilo in bi morala pri odplačevanju kredita prek stanovanske scheme torej vstopiti država. Ali bi po izboljšanju ekonomske situacije najprej kreditojemalec odplačeval kredit banki in šele na to državi ali pa kar oboje hkrati. Poslanec Žan Mahnič je ob tem poudaril, da je ustanovitev takšne stanovanske scheme tudi eden izmed sklepov mladinskega sveta, v katerem so sodelovale vse pomembnejše mladinske organizacije v državi, ki zastopajo najbolj ogroženo skupino, torej mlade. In to je prvi korak, ki je danes uresničen s tem, ko v parlamentarni postopek mi ta zakon vlagamo. Drugi sklep je bil, da se gradi nove študentske domove, in pa tretji, da se gradi nova stanovanja, še posebno v Slovenski demokratski stranki zagovarjamo, povsod drugje, ne samo v Ljubljani, se pravi tudi na podeželju in v drugih mestih. Zakonski predlog v trenutni obliki opredeljuje posojila, ki bi bila najeta po uveljavitvi zakona. Vprašanja oseb, ki že imajo najeto posojilo in bi dohodkovno padli pod prag, ki ga je določila Banka Slovenije, pa bi lahko obravnavali v postopku dopolnjevanja zakona v državnem zboru. V SDS še dodajajo, da so odprti za vse dobre rešitve, ki bodo predlagane. Ja, zdaj v studiju pozdravljam poslanca Slovenske demokratske stranke Zvoneta Černača. Dobro večer. Dobro večer. Zdaj nekaj morava razjasniti na samem začetku. Banka Slovenija je dala še nekaj dodatnih pojasnil, ne nazadnje namestnik guvernerja Banke Slovenije Primož Dolenc danes konkretno, da sklep Banke Slovenije pravzaprav ne bo prizadel tistih, ki bodo najemali stanovanske kredite, pač pa ne bi šlo samo za potrošniške kredite. Vi pa, kot rečeno, zdaj pripravljate predlog zakona o stanovanski jamstveni schemi, da bi zaščitili potrošnike pred, kot rečeno, temi sklepi banke. Je torej to sploh potrebno, če Banka Slovenije trdi, da ne bodo prizadeti tisti, ki bodo najemali stanovanske kredite? Mi smo danes vložili predlog zakona o slovenski jamstveni schemi iz dveh razlogov. Prvi temeljni razlog je odsotnost kakršnekoli stanovanjske politike v več kot enem letnem vladanju gospoda Marjana Šarca. In drugi razlog je bil sklep Banke Slovenije, ki je na nek način formaliziral tisto, kar so bila že prej priporočila bankam. Jaz sem danes to povedal na novinarski konferenci, da je ta sklep v bistvu samo formaliziral tisto, kar je na področju stanovanjskega kredita kreditiranje že doslej veljalo. Sklep pa se seveda nanaša na stanovanjske kredite. V drugem členu tega sklepa beremo, kreditna pogodba za stanovanjsko nepremičnino je. Vrednost stanovanjske nepremičnine je, ne, v osmem členu beremo priporočeno najvišje razmerje LTV za stanovanjske kredite, se pravi loan to value za stanovanjske kredite, torej ta sklep se nanaša tudi na stanovanjsko kreditiranje. Pa tudi, če ta sklep ne bi bil sprejet, država bi že zdavnaj morala imeti nacionalno stanovanjsko schemo kot neko varovalo, nek amortizer v zaščiti statusa tistih, ki si sami rešujejo svoje stanovanjsko vprašanje. Torej, da lahko rečeva, da očitno namestnik guvernerja Banke Slovenije zavaja javnost, če trdi, da se nič ne bo spremenilo glede najema stanovanj. Ne, jaz ne bi rekel, da zavaja javnost. Verjetno je bilo en del zavajanja strani nekaterih mainstream medijev, ki so to zgodbo prenapihnili. Še enkrat povem, priporočila Banke Slovenije so sedaj formalizirana. Podobna priporočila so veljala že pred tem sklepom, ki ga je Svet Banke Slovenije sprejel na seji 3. septembra. Objavljen je bil pa 25. oktobra in začel veljati s 1. novembrom letos. Zaradi tega tudi čudi ta na nek način čuden odziv gospoda Šarca in vseh koalicijskih partnerjev glede tega, zato so vedeli že vsaj 2 meseca, kajti na seji Sveta Banke Slovenije je vabljen finančni minister, to je gospod Bertoncelj iz stranke Marjana Šarca.
in predsednik odbora za finance parlamenta, to je gospod Robert Polajnar, ki je član Desusa. Sicer se te seje sveta po mojih informacijah nista udeležila, dobila pa sta gradivo in vedela sta, kaj v tem gradivu piše in vedela sta tudi, kdaj je bil ta sklep sprejet. Zaradi tega, to, kar se je dogajalo v zadnjih dneh, neka silna histerija in panika okrog tega strani gospoda Šarca in pritiski na regulatorja, čež da sprejema ukrepe, ki niso primerni, so nek način neprimerni in nek napačen in neprimeren odziv na resno problematiko, s katero se soočajo predvsem mladi in družine v tej državi, predvsem mladi in družine z več otroci, ki so prepuščeni sami sebi, stanovanjskemu trgu, cene nepremičnin in najemnin rastejo v nebo. Ta ministrstvo in ta vlada nima nobene stanovanjske politike in v dobrem letu dni ni bilo sprejetega nobenega ukrepa, ki bi vsaj deloma začel urejati ta trg. No, morda podrobneje še nekoliko kasneje, vendar le še eno vprašanje vam moram zastaviti. Ne, tudi danes na tiskovni konferenci se je zdelo, da so mainstream mediji na vsak način želeli pridobiti mnenje Slovenske demokratske stranke o tem sklepu Banke Slovenije, ali je za vas dober ali ne. Vi pravite stališča, če res želijo nekako zaščititi kreditojemalce, je dober. Ta sklep mi vidimo v zaščiti tako kreditojemalcev kot tistih, ki dajejo kredite. Vkolikor bi bili v Slovenski demokratski stranki z njim zadovoljni, verjetno, da ne bi zakona vlagali glede te scheme. Ampak še enkrat povem, ni bil povod za vložitev tega zakona samo ta formalizacija tistega, kar je že doslej več ali manj na stanovanjskem področju veljalo, kar se kreditiranja tiče, pač pa predvsem zaščita kreditojemalcev in pomoč države v primerih, ko se karkoli pri odplačevanju kredita zalomi. No, zdaj morda predlagam naši režiji, da nam tukaj na zaslone torej prikaže tudi grafičen prikaz predloga vašega zakona. Tukaj zdaj imava na zaslonu, torej kot rečeno, nek postopek, po katerem bi posameznik, par, družina torej lahko najeli kredit pri banki in kako bi potekal idealen scenarij, kot rečeno, če se nič ne bi zalomilo kljub gospodarskemu ohlajanju, če lahko nekoliko podrobneje zdaj razložite, kaj ta shema tukaj predstavlja. Glejte, to je pač grafičen primer, ki veliko več pove kot besedilo členov zakona. Je zelo poenostavljen in praktično zelo enostaven. Posameznik pač želi rešiti svoj stanovanjski problem ali z nakupom stanovanja, hiše ali z obnovo, rekonstrukcijo, dozidavo. Potrebuje sredstva banke, torej kredit. Vkolikor najame posojilo v višini največ 150 tisoč evrov, lahko vstopi v državno jamstveno shemo, se pravi v stanovanjsko jamstveno shemo. Kaj to pomeni? To pomeni, da je v tem primeru odplačilna doba lahko največ 30 let, da mora biti ta nepremičnina zavarovana s hipoteko in da v primeru, da se temu posamezniku, družini, karkoli zalomi, ali da se spremenijo družinske razmere, zmanjšajo prihodki. Ja, to prikazuje vstopi, zdaj drugi graf. Čak, se bom povedal do konca, vstopi pač v to schemo pač država preko stanovanjske jamstvene scheme. Ampak v večini primerov, glejte, bo ta slika ostala do konca odplačevanja kredita. Ne? Jaz verjamem, da je ta rizičnost mogoče maksimalno na 20% tistih, ki bodo na ta način reševali stanovanjsko vprašanje. Se pravi, v večini primerov govorimo o tej schemi. No, zdaj predlaga, posameznik bo najel kredit, banka bo ta kredit dala. Tudi, če bodo ti kriteriji manj strogi, kot jih določa sklep Banke Slovenije, bo ta kredit dobil, zaradi tega, ker bo za ta kredit jamčila država preko stanovanjske jamstvene scheme in prišel bo do rešitve stanovanjskega vprašanja, odplačeval bo kredit in ko bo zadeva dokončno odplačana, bo postal dokončno lastnik te nepremičnine z izbrisom hipoteke. Stroški v tem primeru za državo so minimalni. Govorimo samo o stroških za administrativno vodenje in pač procesiranje tega tripartitnega razmerja banka, stanovanjska jamstvena schema in posameznik oziroma tisti, ki najema ta kredit. No, predlagam reči, da nam vseeno pokaže zdaj, še drugi graf. Zakaj se pa zdaj tu sprejema? Sprejema pa se predvsem zaradi tega, ker v posameznih primerih, ne v posameznih, kar v nekaj primerih se pa lahko zalomi. Mi smo pred tem, da se države okrog nas, gospodarstva se ohlajajo, Slovenija je vezana na te trge, bili smo že v situaciji, ko so ljudje izgubljali delo, imeli so kredite, niso jih mogli odplačevati, kaj je bila posledica in zaradi tega govorim, da je
Ta ukrep Banke Slovenije je bil predvsem v zaščiti tistega, ki jemlje kredit. Posledica je bila, da so pač banke se usedle na nepremičnino, ruble, ljudje so ostali na cesti. Neverjetno si ne želimo, da ljudje, predvsem pa družine, ostajajo na cesti. Še nekaj treba povedati, ko gre za stanovanjske nepremičnine, ne gre za klasično nepremičnino, ne gre za zidove, kot je to pri halah, pač pa gre za dom, gre za domove, ko si enkrat posameznik družina ustvarijo dom, so na ta dom tudi navezani. In z vstopom države preko stanovanjske jamstvene sheme zagotavljamo, da v primeru, da se karkoli zalomi. Nekdo v družini ostane brez zaposlitve, za največ 3 leta država prevzame odplačevanje tega kredita. Če se tem družini, temu posamezniku situacija spremeni in izboljša, potem v nadaljevanju začne s servisiranjem in odplačevanjem naprej in se scenarij zaključi tako, kot sva videla na prejšnji schemi. Če to ni mogoče narediti, potem država pač vstopi dokončno v njegove čevlje, če se tako poenostavljeno izrazim, in ona prevzame odplačevanje kredita do konca, pač postane lastnica te nepremičnine, z njim pa vzpostavi preko stanovanjskega sklada Republike Slovenije, ki ne bi bil tudi skrbnik, stanovanjske jamstvene sheme najemno razmerje. Se pravi, dosegli smo, da je ta posameznik rešil svoj stanovanjski problem, država mu je pomagala brez nekih stroškov pri tem, da je do kredita prišel, ker v teh zaostrenih razmerih mogoče ne bi prišel pri banki in vkolikor se karkoli zalomi, še vedno lahko ostane v tej nepremičnini, plačuje pač najemnino in vkolikor ne zmore najemnine, imamo druge mehanizme, ki govorijo o tem, da je pač upravičen do subvencij za plačevanje najemnine. Kratka, tudi tukaj vidimo, da je win-win situacija. Ocena, koliko ne bi to stalo, koliko je riziko, da se te stvari lahko dogajajo, je med 10-20% tistih, ki bodo potem posegali. Naša ocena je v prvem letu izvajanja zakona maksimalno 3 milijone evrov. To se pravi relativno majhen znesek, ki ga mora zagotavljati država za velik vsebinski učinek. Ok, gospod Črnač, zdaj vendarle, Banka Slovenije je sprejela nek sklep, ki se ga verjetno mora držati ne glede na to, ali stanovanjska jamstvena schema predstavlja neke vrste poroka za recimo posameznika, par ali pa mlado družino. Potem takem to nič ne spremeni pri, lahko rečemo, podeljevanju teh kreditov, če pa se morajo banke držati teh členov. Sklep na nek način pravi, nek znesek mora posamezniku, paru, družini ostati, sicer pač kredita ne more dobiti. Tudi v tem primeru mu bo moralo nekaj ostati. Ne? Sej tudi tisti, ki bodo vstopali v stanovanjsko nacionalno schemo, ne bodo mogli najeti kredita, če bo obrok znašal, ne vem, še enkrat toliko, kot znašajo njihovi prihodki. Ampak gre za to, da se omilijo pogoji, ki jih določa ta sklep Banke Slovenije in ker vstopa v schemo preko zakona država, je to seveda mogoče storiti. Se pravi, v teh primerih, ko vstopi v to kreditno razmerje med banko in kreditojemalcem nacionalna stanovanjska schema, se vzpostavi neke vrste vzajemno razmerje oziroma poroštveno razmerje, ki varuje tako kreditojemalca kot kreditodajalca. Pa še nekaj, kot rečeno, odprtih vprašanj ostaja tudi v primeru, ko bi dejansko po nekem času se ekonomska situacija izboljšala, ko bi recimo kreditojemalec spet lahko plačeval ta kredit, vmes ga pa je recimo država plačevala 36 mesecev, torej zdaj spet lahko odplačuje ta kredit banki, moral pa bo vrniti tudi denar državi. Kdaj bo zdaj to počel, da ne bo preveč obremenjen, kako se bo to določilo, recimo zdaj, recimo, da se mu je izboljšal nek dohodek, da lahko spet plačuje banki, ne more pa hkrati vračati še državi, ker pa je to vseeno preveliko obremenitev. Kako se bo to računalo, kako bodo potem dejansko vračali hkrati banki in državi kreditojemalci? Sicer so to podrobnosti in predmet razmerja med vsemi tremi partnerji, se pravi med banko, kreditojemalcem in med stanovanjsko jamstveno schemo. Urejeni bodo v tem razmerju, tudi v podzakonskem aktu, se pravi v uredbi vlade, ki bo morala posamezna razmerja še podrobneje opredeliti, ampak lahko povem v enem stavku, zelo enostavno, če se razmerje ponovno popravi, ne, bo vse tisto, kar je ostalo za odplačati, razdeljeno na preostanek odplačilne dobe prorata in s tem ta kreditojemalec ne bo pretirano obremenjen, na drugi strani bo pa tudi banka dobila plačane vse obroke. Še enkrat pa povem, da je bistveno v tem razmerju to, da država preko tega mehanizma, ki ne bi se izvajal preko stanovanjskega sklada Republike Slovenije, vzpostavlja nekega garanta, nekega poroka, ki jamčuje
banki, da bo kredit poplačan in ki na drugi strani varuje kreditojemalca, vkolikor se mu pri tem plačilu karkoli zalomi, da v določenem obdobju, da ne zgubi tega stanovanja, da ne zgubi tega doma, pač pa da lahko kasneje te obveznosti poravna, oziroma v skrajnem primeru, ne, če se mu zalomi do te mere, da ne more več odplačati do konca te premičnine, lahko v tej isti stanovanjski nepremičnini ostane najemnik. No, o podrobnosti zgrešene slovenske stanovanjske politike pa nekoliko več v nadaljevanju. Zdaj so na vrsti oglasi, mi da bo najin zanimiv pogovor še nadaljevala. Torej, po oglasih ostanite z nami. Ponovno pozdravljeni v temi dneva, še vedno je moj gost poslanec Slovenske demokratske stranke Zvone Črnač. Zdaj je predlog zakona o stanovanjski jamstveni schemi, o kateri danes govoriva, je nastal, vi pravite, zelo hitro, da ste ga uspeli prepraviti, mislim, da celo v dnevu ali dveh dneh. Pa vendarle, zdaj zdi se, da država vendarle vlaga denar v nekatere projekte, recimo zelo odmeva v javnosti, morda celo nerazumno zapravljenih 184 milijonov evrov za boj proti podnebnim spremembam, medtem ko je, kot rečeno, stanovanjska problematika tista nujna, ne, zaradi katere so ljudje na cesti, ne morejo normalno živeti in ne morejo ustvarjati mladih družin. Kako komentirate torej, da je bil namenjen takšen znesek boju za podnebne spremembe, če pa prav razumem, pa samo 6 milijonov evrov v letu 2020 za stanovanjsko problematiko? Ja, mislim, da gre za napačne in zgrešene prioritete vlade. Mislim, da vlada Marjana Šarca in celotna koalicija ne deluje v interesu ljudi, ne zaznava pravih problemov, ukvarja se z nekimi imaginarnimi problemi. Več ali manj se vidite, se že cel mandat ukvarjajo sami s sabo z njihovimi lastnimi aferami. Mislim, da je odstopilo 4 ali 5 ministrov. Zdaj beremo ponovno neke afere okrog neke ministrice. Skratka, nek prazen tek, ne, nek medijski šov na nivoju Levica, koalicija, ne, glavna preokupacija mainstream medijev, če nekdo iz Levice ali pa iz Šarčeve koalicije nekaj glede tega pove, kar je popolnoma brezpredmetno in nepomembno. Ljudje pričakujejo od vlade, da bo reševala konkretne probleme in to je bil eden od konkretnih problemov, ne, ko je pač ga po dolgem času, ne, kot ste videli po 2 mesecih, gospod Šarec zaznal, je rekel, da pričakuje, da bo Banka Slovenije, torej neodvisni regulator, ta ukrep umaknil za 1 leto in da bodo oni v 1 letu pripravili neke ukrepe. Glejte, mi nimamo nobene silne državne mašinerije, pa smo v 1 dnevu pripravili zakon o slovenski jamstveni schemi. Seveda ga je treba dodelati in preko podzakonskih aktov spraviti v življenje, ampak bistvo je, da je potrebno ukrepe sprejemati, ko se pač neka situacija zgodi hitro in učinkovito. Predvsem pa ti ukrepi ne bi bili potrebni, ne, ne bilo jih potrebno sprejemati na tak način, vkolikor bi od začetka mandata Šarčeva vlada saj približno počela tisto, kar si je sama zapisala v njihovo lastno koalicijsko pogodbo. Oni so tam napisali, da bodo stanovanjskemu področju namenili posebno pozornost. Brali smo o 10 000 stanovanjih, brali smo o tem, da bo namenjenih stanovanjskemu področju 0,4% tistega, kar ustvarimo, bruto domačega proizvoda. To je koliko denarja? To je 160 milijonov evrov letno, v proračunu je 6 milijonov evrov, mi smo predlagali amandma, da se ta vsota poveča vsaj za 10 milijonov, ne, vsaj na desetino tistega, kar so si oni sami zapisali, da bodo zagotovili, pa so ta amandma zavrnili. Nimamo nobenih ukrepov na stanovanjskem področju, tudi nimamo nobenih ukrepov na področju stanovanjske politike, ki ne stanejo nič. Ne. Nimamo ukrepov, ki bi ljudem omogočili, da hitreje prihajajo do dovoljen za to, da si sami uredijo stanovanjsko vprašanje. Imajo ogromne težave, da papirje uredijo za to, da lahko neko nepremičnino dozidajo ali pa v njej rešijo stanovanjsko vprašanje za ureditvijo mansarde. Niti tega ni. V tem letu, glejte, je bil sprejet en ukrep. Ne. En ukrep še tega je predlagala Levica in ta ukrep se je glasil, da se znižajo provizije nepremičninskim posrednikom pri oddaji stanovanj v najem. A mislite, da se je kakšna najemnina zaradi tega znišala? Niti ena. Gospod Črnač, v Slovenski demokratski stranki ste napovedali, da je ta predlog zakona o stanovanjski jamstveni schemi samo eden izmed zakonov, ki jih nekako pripravljate na področju urejanja slovenske stanovanjske politike. Kaj recimo so še nadaljni predlogi zakonov, morda, ki jih boste pripravljali? Poleg te stanovanjske jamstvene scheme, verjetno se te vaše ideje dotiče tudi gradnje novih stanovanj, verjetno ne samo v Ljubljani, pač pa po celotni Sloveniji, po podeželju, če sem vas prav razumel.
Lete, očitno od te vlade ni moč pričakovati, da bo zastavila neko učinkovito stanovanjsko politiko. Tisto, kar beremo v tem njihovem stanovanjskem programu, v tem, kar se predlaga skozi novelo stanovanjskega zakona, so v enem delu neke čudne socialistične rešitve, ne, nekimi zadrugami z neko državno agencijo, ki bo skrbela za oddajanje stanovanj v najem, zasebnih stanovanj v najem, lepo vas prosim. Skratka, neke odločitve, ki grejo mimo tistega, kar bi bilo potrebno sprejeti. Ne. Bila je zdaj priložnost recimo enega konkretnega ukrepa, ki bi zmanjšal oddajanje stanovanj na črno oziroma bi preprečil, da bi stanovanja bila prazna. In to je davčna politika, ne? Tam bi morala biti davčna obremenitev tistih, ki oddajajo stanovanja nižja, kot je danes, se je povečala s to davčno reformo pred kakim tednom ali dvemi, reformo v narekovaju. Torej, ta obremenitev bi morala biti nižja in na drugi strani bi morala biti seveda kontrola večja, da ne bi nihče več tega oddajal na črno. In sporedno s tem ukrepom bi moral biti sprejet tudi ukrep, ki bi omogočal, da nekdo, ki ne izpolnjuje obveznosti, da lastnik tega stanovanja z njim nima nekaj letnih problemov, predno z njim ta razmerja uredi. Se pravi, da bi se ta trg začel obračati, da bi bil bolj fleksibilen, samo v takem primeru seveda mora imeti država vse te ukrepe zložene, bi rekel, od enega do drugih, ne? Od A do Ž. Ne? Tale recimo danes glede te stanovanjske jamstvene scheme je samo eden od ukrepov, ne? Ki bo v enem delu učinkoval, ampak bistveno manj kot bi, vkolikor bi mu sledili še vsi ostali. Zaradi tega smo napovedali, da pričakujemo, da se bodo pristojni resno lotili te stanovanjske problematike, ker vidite, da cene stanovanj gredo v nebo, enako najemnine, predvsem v prestolnici. In vkolikor tega v nekem doglednem času ne bo, bomo pač prisiljeni začeti nizati ukrepe, ki bodo začeli vsaj postopno urejati to področje. Morate pa vedeti, da to zelo težko počne opozicija. Prvič zaradi tega, ker nimamo večine v parlamentu in drugič zaradi tega, ker ne razpolagamo s številnimi resursi, s katerimi razpolaga vlada za urejanje teh stvari. Med drugim tudi z tisoči ljudi, ki so plačani za to, da bi to počeli. Ja, tukaj ne govorijo samo o lastniških stanovanjih in kako priti do njih, temveč tudi, kot rečeno, o najemninah. Kolega Žan Mahnič je danes govoril o tem, da so vse več ljudi, ki imajo lastne stanovanja, odloča, da jih nekako ne dajo v najem državljanom Republike Slovenije, pač pa nekako jih dajo v najem in jih ponujejo turistom, s katerimi zaslužijo bistveno, bistveno več. Ja, zaradi tega se je tudi trg porušil, predvsem v prestolnici. Ne. V Ljubljani je gotovo to eden izmed razlogov za to, da so najemnine poletele v nebo, ampak bi bil ta gap bistveno manjši, če bi država imela neko stanovanjsko politiko, ki bi zagotavljala tako hitrejše reševanje stanovanjskih vprašanj ljudem preko manjših administrativnih obremenitev, tam, kjer si lahko sami rešil vprašanja, kot hitrejšo gradnjo tam, kjer je to mogoče narediti brez silnih proceduralnih zapletov. No zdaj, če nekako zaključiva najno oddajo, vložili ste ta predlog zakona v proceduro, zdaj vidiva, da nekako staja neka velika razpoka med nadkoalicijsko stranko Levico pa vlado Marjana Šarca, bi to lahko pomenilo večjo možnost, da ti, ki so trenutno na oblasti, podprejo vašo idejo? Jaz mislim, da to ni s tem povezano. Ne? Jaz verjamem, da vsi, ki želijo ljudem dobro, bodo ta predlog podprli oziroma bodo predlagali dopolnitve, da ga bomo vsi skupaj še izboljšali, ker ta schema rekel, ni strankarski projekt. Ne? To je projekt, ki zadeva vse ljudi, ne glede na to, z katerega političnega pola prihajajo. In tukaj seveda pričakovanje, da bomo, tako kot smo, gledajte, nedavno tega, rekel, brez glasu proti sprejeli novelo zakona o prevozih v cestnem prometu, kjer smo na podlagi našega amandmaja upokojencem in starejšim od 65 let in invalidom uzakonili možnost brezplačnega prevoza s 1. julijem prihodne leto, ker najprej je bil namen, da se to ne zapiše v zakon. Ne vemo, ne? Jutri ministrice lahko ni več, naslednji minister ne bo imel to za prioriteto, a zdaj je ta zadeva zapisana v zakonu. Bila je sprejeta brez glasu proti, ker so pač vse poslanske skupine zaznale, da je to nekaj dobrega za ljudi. In glede te scheme je nekaj podobnega. Ta schema je dobra za ljudi, predstavlja relativno majhen riziko za državo in tudi zahteva relativno majhna sredstva, državna sredstva, glede na učinke, ki jih na koncu lahko ima. Ste se že kaj pogovarjali s kolegi poslanci drugih strank, bo kakšna stranka že napovedala podporo temu zakonu? Zaenkrat se še nismo pogovarjali, glede na to, da bo splošna razprava o tem zakonu v parlamentu, v državnem zboru, pa verjamem, da bo teh priložnosti za pogovore in za izboljšavo tega teksta in za njegovo nadgradno več kot dovolj. Ja, seveda in v upanju, da se reši slovenska stanovanjska kriza, torej
Upajmo, da bo tokrat nekako koalicija imela posluh tudi za vaše predloge. Zvone Črnač, hvala, ker ste bili naš gost. Hvala vam za povabilo. Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, za vašo pozornost. To je bila tema dneva. Vidimo in slišimo se ponovno jutri. Želim vam lep preostanek večera. Glejte Nova24 TV še naprej. Lahko noč.